Lepo zdrav sem skupaj. Teoretično je preteklo polovico mandata sedanje vlade in sedanje vladne koalicije oziroma več kot dve leti od zadnjih državnozborskih volitev in to je običajno nek čas, ko se v vseh državah ob polčasu delajo ocene. Na začetku teh ocen je seveda potrebno dodati, da je minilo več kot polovica produktivnega mandata, tudi povsem matematično je do naslednjega roka državnozborskih volitev manj kot dve leti. Poleg tega pa je jasno, da je prva polovica mandata tisti produktiven čas, ko vsaka vlada skuša narediti vse, kar ima v svoji koalicijski pogodbi ali vladni pogodbi reformnega in da se za drugo polovico mandata pač hranijo stvari, ki lahko že vplivajo na prihodnje volitve. Torej, govorimo samo teoretično. O polčasu dejansko je minilo dve tretjini produktivnega časa, ki ga ima vsaka vlada običajno na razpolago po volitvah za resne ukrepe oziroma za reforme, kot se temu reče pri nas. Slovenska demokratska stranka je preko strokovnega sveta naredila ocene po vseh resorjih, po vseh področjih. Te ocene so objavljene na naši spletni strani, za večino resorjev so objavljene tudi video izjave, tako da na tej tiskovni konferenci ne bi šel po vseh področjih, ker imate to vse na voljo na spletni strani sds.si. Skušal bi dati nekaj splošnih ocen, ocen, ki jih lahko potegnemo iz tega, kar smo konkretno dognali po posamičnih resorjih oziroma področjih. In na žalost oziroma žal moram začeti stavkom, da je po našem mnenju prva polovica mandata te vlade izgubljen čas za Slovenijo. Čas gospodarske krize, v katerem je ta mandat padel oziroma je ta prva polovica mandata vlade padla, je bil in je seveda še vedno zahteven in vlada temu času enostavno ni bila in mu ni kos. Poslušali smo sicer veliko govorjanje o reformah. Sedanji predsednik vlade je v dveh letih bistveno več govoril o reformah kot vseh njegovih pet predhodnikov skupaj v 18 letih. Hkrati pa v teh dveh letih ni bila izvedena niti ena sama reforma, kar je seveda manj kot v kateremkoli primerljivem času v 18 letih v prejšnjih mandatih katerekoli slovenske vlade. V tem času dveh let pravzaprav tudi ni bilo stvari, ki jo sedanji predsednik vlade ne bi obljubil. Obljubil vse, česar se je spomnil. Tudi ni bilo praktično stvari, s katero se ne bi naprej pohvalil. Po drugi strani pa v dveh letih, ko smo delali te primerjave, nismo našli nobene resne obljube o kakšni pomembni zadevi, ki bi zdržala. Obljube ali napovedi, ki bi zdržala. Prav nobeno od teh napovedi ni zdržala. O tem, kdaj bomo šli iz krize, o tem, kdaj je Slovenija dosegla dno krize, o tem, kdaj že vidimo luč na koncu tunela, o tem, kdaj se bo začela obračati gospodarska rast, o tem, kdaj smo začeli prehajati med zadovalce krize v Evropi in tako naprej in tako naprej. Teh napovedi je nebroj in seveda tudi dokazov, o tem, da se niso uresničile. Prva napoved po volitvah in že pred volitvom je bila nova kadrovska politika. Namesto te nove kadrovske politike je Slovenija dobila tako rdeči kot oranžni kadrovski tsunami in na koncu kaos, v katerem se ne ve, kdo pije in kdo plača in ker se vladne stranke prepirajo o kadrovskih rešitvah, prelagajo odgovornost ena na drugo, ustanavljajo neke kase in agencije, da bi se preglednost oziroma transparentnost kadrovskih menjav zakrila, na koncu pa vse skupaj samo še povečuje ta nered in ta kaos. Torej, namesto prehoda med zmagovalce je ta vlada v zadnjih dveh letih Slovenijo pripeljala na rep evropske lestvice držav po gospodarski rasti in tudi po učinkovitih ukrepih za izhod iz same krize.
Zdaj, največja napaka te vlade v teh dveh letih je njena popolna nekompetentnost pri spopadanju z realnimi problemi. Vlada je začela na začetku svojega mandata po nekaj mesecih z rebalansom proračuna za lansko leto. V času, ko je bilo jasno, da bodo prihodki manjši, je proračunsko porabo povečala za 10%, ustvarila velikanske škare med prihodki in odhodki proračuna, posledično največji proračunski primanjkljaj v zgodovini Slovenije in seveda še posledično padec gospodarske rasti v višini 8% bruto domačega proizvoda, kar je največji padec v zgodovini Slovenije. In to se je zgodilo v lanskem letu. Vlada je povečala sredstva za socialne transfere, ne? To je edino, kar je vlada naredila, vendar ne iz denarja, ki bi ga ustvarili, temveč iz zadolževanja. Ta vlada je v dveh letih, prvi polovici tega mandata, povečala dolg države za 6 milijard evrov, oziroma ga je podvojila. Najela je več kreditov kot vse prejšnje vlade skupaj, vključno z bivšimi jugoslovanskimi oziroma še vlado Kraljevine Srbije, ker v slovenskem javnem dolgu v tem trenutku so tudi dolgovi, ki jih je Slovenija podedovala od prejšnje in tudi od predprejšnje države. Ne, od tiste predprejšnje sicer veliko, ampak so še vedno. Tudi dolgove Kraljevine Srbije izpred leta 18, ki so že 118 odplačujemo. No, ampak vsega tega skupaj je bilo leta 2008 6 milijard. Danes je slovenski državni dolg v višini preko 12 milijard. Povečuje se za več kot 50 evrov na sekundo. Na naši spletni strani imate števec, ki meri ta trend, in tudi krivuljo, ki je nazorno ponazarja, kam smo prišli v dveh letih. Popolnoma je izostala politika ustvarjanja novih delovnih mest, politika, ki edino lahko vodi iz krize, vsako novo delovno mesto je majhen korak na poti iz krize. Namesto politike ustvarjanja novih delovnih mest smo dobili politiko izjemnega povečevanja socialnih transferov, kar pa je seveda samo kratkoročno vzdržno in danes smo pri tej politiki na meji. Denar je bil uporabljen, novih delovnih mest ni in v času, ko večina drugih držav članice Evropske unije beleži solidno gospodarsko rast, naše glavne trgovinske partnerice v Evropski uniji, celo zelo solidno, Nemčija blizu 4% v letošnjem letu. Slovenija capla nekje med recesijo in stagnacijo in vladne institucije se pogovarjajo, ali bo gospodarska rast bližja nič ali 1%. In to v času, ko slovensko izvozno gospodarstvo zaradi učinkovitih protikriznih ukrepov, ki so jih sprejele druge evropske države, oživlja. Ko izvoz raste tudi za 10 in več % in bi morala biti tudi gospodarska rast v Sloveniji tam med 3 in 4%, to rast oziroma to napredovanje in te korake proti izhodu iz krize zavira neučinkovitost vlade in drugih odgovornih v državi za pomoč domačemu sektorju gospodarstva, za liberalizacijo podjetniškega okolja, skratka, ne sprejemajo se ukrepi, kot so jih sprejemale druge evropske države, ki so v tem času uspešno išle iz krize, ne upoštevajo se na svet iz gospodarstva, na spletni strani gospodarske zbornice imate objavljene predloge in to že od prve polovice lanskega leta, ki bi jih morala vlada upoštevati in jih pač ni. Tudi gospodarska zbornica ima semafor, tako kot vlada, kaže ta oba semaforja, popolnoma različne stvari. No in na zadnje vlada tudi ni upoštevala protikriznih ukrepov, ki jih je vložila opozicija. Pravzaprav se je iz prvih dveh paketov celo norčevala. Najpomembnejše pa je, da tudi potem, ko so uspešne protikrizne prakse nekaterih evropskih držav dale dobre rezultate, Slovenije tudi post festum tega ni upoštevala in še vedno stoji pred nekaterimi ukrepi,
zdaj izhod iz krize, ki so jih druge države že zdavno naredile, Slovenija jih pa še vedno ni. Eno od ključnih ukrepov, ki so jih vsi naredili na začetku krize, je bila sanacija bančnega sistema. In ko se je bančni sistem okrepil po evropskih državah, je to vplivalo seveda tudi na zadostno financiranje gospodarstva in posledično tega seveda na večjo proizvodno in gospodarsko rast. V Sloveniji pa smo zdaj pred tem problemom. Slovenske banke zahtevajo dokapitalizacijo. Namesto učinkovitega servisiranja gospodarstva se servisirajo projekti, ki denarje ne bodo mogli vračati in so ekonomsko, ne politično zgrešeni, kot je recimo projekt Stožice. In zaradi tega smo oktobra letos po podatkih državne statistike prišli do številke 5600 podjetij z blokiranimi žiroračuni. Oktobra letos smo dosegli rekord za številko 5600 podjetij z blokiranimi žiroračuni. Koliko teh podjetij ima takšno stanje ravno zaradi neučinkovitega finančnega servisa, ne samo zaradi lastnih zgrešenih poslovnih potez ali pa gospodarske krize in tako naprej, ampak enostavno zato, ker ni finančnega servisa preko učinkovitega bančnega sistema, ki je seveda v času modernega poslovanja nujno potreben. V teh 5600 podjetjih dela več kot 100 tisoč ljudi, njihova delovna mesta so dodatno ogrožena in to je glavni razlog, da je pritisk na povečanje število brezposelnih enormen. Še posebej, ker na drugi strani ni nekega znatnega pribitka novih delovnih mest, niti v tistih podjetjih, ki imajo povečano gospodarsko aktivnost zaradi povečanega izvoza na nekatere evropske trge. Torej, vlada ni poslušala ne na svetu mednarodnih institucij, ti na svetu so si bili med seboj zelo podobni, ne na svetu domačega gospodarstva, ne opozicije in ni posnevala niti dobre prakse drugih držav Evropske unije. Na tem času je vladi uspelo tudi popolnoma zavoziti socialni dialog. Če danes večinski sindikati ne bi bili nekje v politični orbiti tranzicijske levice, bi se tudi Slovenija, tako kot druge številne druge evropske države, soočala z množičnimi delovskimi protesti in stavkami, najmanj takšnimi, kot smo jih doživljali recimo leta 2006, ko je standard rasel in so se plače realno dvigale in za tiste proteste raznih političnih razlogov ni bilo nobenih drugih. Zdaj obstaja stvarni razlogi, vendar tega seveda ni. S tem ne želim reči, da bi morali biti, želim samo opozoriti, da je tej vladi uspelo zavoziti socialni dialog v razmerah, ko ima politično glavne naklonjene sindikate in so bili vsi pogoji za to, da bi ta dialog stekel bistveno lažje kot kadarkoli drugič. Ta vlada si šteje kot velik uspeh podpis arbitražnega sporazuma. Po našem mnenju je bila to ena od velikih strateških napak sedanje vlade, strateška napaka, ki se bo Sloveniji dolgoročno opletala. Pravzaprav se to že dogaja. Še vedno ni prišlo do izmenjave not, na podlagi katerih bi se začel postopek uveljavljanja tega sporazuma. Mi smo opozarjali na dejstvo, da je Hrvaška v svojem zakonu o ratifikaciji sprejela stališče, ki je popolnoma nesprejemljivo za Slovenijo. Slovenija proti temu v mednarodni skupnosti in pri pristojnih organizacijah ni protestirala. Na nek način je tiho pristala na hrvaško določbo v zakonu o ratifikaciji arbitražnega sporazuma, kjer piše, da Slovenija nima teritorialnega dostopa do mednarodnih voda. S tem, ko bi Slovenija formalno sprejela noto Hrvaške za takšno vsebino zakona, bi ne samo tiho, ampak glasno, se pravi formalno pristala na to hrvaško stališče. In takrat bi se tudi razgalila praznost tega velikega uspeha sedanje vlade. Zaradi tega ne pride do izmenjave not.